Sem Joško Joras in sem med dvema ognjema. To je slovenska kontrolna točka v Sečovljah. To pa je hrvaška kontrolna točka Plovanija. In vmes je moj dom. V času nekdanje Jugoslavije so bile katastrske meje Slovenije in Hrvaške jasno določene. Po osamosvojitvi si je Hrvaška prilastila ta del katastrske občine. Čeprav je tudi tukaj Slovenija, sem bil primoran iti preko hrvaške kontrolne točke. Da bi se izognil konfliktom, sem se zgradil tole pot, katero so mi hrvaški organi protizakonito blokirali z cvetličnimi koriti. Zaradi izobešanja slovenske zastave na moji hiši so me Hrvati kaznovali. Ker kazni nisem hotel plačati, so spremenili v 30-dnevni zapor. Po 17 dnevi so me izpustili. Odgovorni na obeh straneh ne delujejo v skladu z zakoni, s tem kršijo moje temeljne človekove pravice. To je moja zgodba.